Strkman, živim v Gornji Radgoni, star sem 22 let, v ostalem času se ukvarjam s športom, v službo hodim pa v pizzerijo, sicer doma, družinski posel. Tukaj živim že od rojstva, torej 22 let. Všeč mi je, da je mirno, vsak se za sebe briga, ampak istočasno je tudi slabo to, da se nič ne dogaja, ni toliko ljudi zunaj, bolj prazno. Sem Oktobrina Peterin, prihajam iz Gornje Radgone, rada hodim na sprehode in sem dijakinja. V Gornji Radgoni živim zdaj eno leto. Nič kaj veliko. Največji dogodek, kaj imamo, je sejem kmetijski. To je avgusta. Včasih imamo tudi kakšne manjše prireditve, kulturne. To je večinoma v mladinskem domu. Včasih tudi na stadionu, če je kaj večjega. Naprimer Klinka. To je tudi za sejmom največja prireditev v Radgoni. Tak. Na splošno, vsaki dan pa nima kaj veliko zapomnjati. Eni so takšni, eni so drugačni, ne? To je v vseh krajih tak. Ampak na splošno, vsak se briga za sebe, ampak niso njih kaj aktivni, narekovajo povedano. Mesto se mi zdi kar lepo urejeno in ljudje so zelo prijazni in gostoljubni. Glede kulinarike je bolj manj. Največ, kaj bi tako lahko prav z Radgone se ponudilo, so kakšne so penina radgonska. Ko prije do hrane, nimamo Radgona kaj svojega, torej samo vino pa penina. Radgona leži na severovzhodu Slovenije, meji z Avstrijo, z Bad Radkersburgom. Ločita na jo Mura, pa most prijateljstva. Kot mesto ni kaj veliko, je bolj podeželsko. Okrog mesta hribovje, gozdovi, Mura. Gornja Radgona je tudi znana po penini, pa najbolj po sejmih. Na vzhodni strani je se ustvarila naravna polica, ki je imela sklenjene hiše prislonjene hribu, ki se imenuje Gornji griz. Za celo višino hiš nižje pa je bila druga vrsta hiš, ki se imenuje Spodnji griz, ki se je na svojem začetku pri reki Muri odpirala v Živinski trg, na drugi strani pa v manjši trg pod hribčkom s cerkvijo svetega Petra. Skozi dolga stoletja je bil to skromen lesen most, življenjski živec povezave mesta z okolico. Ob poplavah in visoki vodi ter požarih je bil večkrat uničen. Stari leseni most so februarja leta 1929 uničili nakopičene gmote ledu in tovorni promet na tej lokaciji je bil pretrgan. Most leži na meji med Avstrijo in Slovenijo. Obe državi skupaj pa sta na to zgradili armiran betonski most. Prvi betonski most na reki Muri so porušili nemški vojaki in sicer pri svojem umiku leta 1945. Nato so zgradili novega in ga tudi prenovili. Danes pa se most imenuje Most prijateljstva. Radgonski grad je bil zgrajen v 12. stoletju. Zgradil ga je Radigoj.
Potem se je okrog gradu zgradilo naselje, ki je dobilo ime prav po njem. Po drugi svetovni vojni se je uporabljal kot šola, potem pa je propadel. Zdaj pa ga je, mislim, da Milan Herzog ga je prenovil, uredil. Zdaj grad dela naprej. Cerkev svetega Petra je bila za bogoslužje določena po letu 1545, ko so na grajskem griču podrli cerkev svetega Ruperta in sedež prenesli v mesto Radkersburg. Zgrajena je v romanskem slogu, v vojni leta 1991 je bil uničen zvonik, ki je bil na novo postavljen in leta 1993 je bila celotna zgradba obnovljena. V fasado ima cerkev vzidano postgotsko razpelo in troje figuralnih nagrobnikov iz prve polovice 17. stoletja. Notranjost cerkve je še kar bogata in poslikana s freskami. Aleja velikih so skupina ljudi, kulturnikov, učiteljev, ki so živeli v Radgoni, pač največja imena, od Rudolfa Maistra do Petra Dankota in ostale. V stavbi, ki je skozi stoletje ohranila svojo prvotno ime, domuje Radgonski muzej, imenuje se Špital. Njem lahko odkrivamo geološke značilnosti, arheološke zanimivosti, etnološko in umetniško dediščino mesta Obmure. Zbirka Radgonski mostovi predstavlja mostove od najstarejših v dobi pa vse do danes. Pri tem pa ne gre zgolj za most kot gradbeni objekt, ki povezuje rečna bregova, ampak za mnogo širši simbolični pomen. Center mesta ima avtobusno postajo in tržnico, v bližini je tudi občinska stavba, vmes pelje glavna cesta, ki povezuje mesto z ostalimi kraji. Tukaj se najde tudi nekaj manjših trgovin in kavarn, na tržnici pa je tudi knjižnica. Dogodke imamo sejme, največji je kmetijski, potem drugi je vojaški, ostali so bolj manjši, lovski, potem mislim, da tudi sejem medicine, zdravja. Imamo veliko manjših kulturnih prireditev, bolj galerije, gledališke igre. Največ je od malih koncerti, so ponavadi v mladinskem domu. Večji so potem Radgonska noč, martinovanje, imamo tudi športne prireditve večje, torej Klinka. Športni park oziroma stadion je prav tako bil pred kratkim prenovljen. V njem lahko izvajamo različne športne aktivnosti, ima igrišče za košarko, nogomet, tenis in odbojko. Ima pa tudi manjše igrišče za otroke, kjer se lahko spuščajo po toboganu ali pa se gugajo na gugalnicah. Okoli stadiona lahko tudi hodimo v krogih ali pa tekamo. Zraven nogometnega igrišča ima tudi tribuno, na kateri je lahko kar nekaj gledalcev. Ima tudi skatepark. Park so zgradili nedavno, na sredini je fontana z vodometom, okoli so klopce, kjer se lahko posediš, opazuješ okolico, je več manjših drevoredov, ima tudi kip, postavljena so tudi igrala, na katerih se lahko igrajo otroci, vzameš pa lahko tudi kakšno knjigo in jo prebereš parku ali pa zamenjaš za drugo. Vsakova struga je naravna znamenitost, je kot naravna pešpot, namenjena rekreaciji, druženju pa spoznavanju narave.
Iskreno povedano, malo dolgočasno. Ni kaj dosti za videti. Dogaja se tudi nič kaj. Nimam nič kaj drugo za komentirati. Isto od zdaj, nič kaj posebnega v prihodnosti, mogoče, no ne mogoče, vem, da bo športna dvorana, ali da bo mogoče kaj več športnih prireditev ali časa, od tekem do vsega. Vidim, da bi mogoče lahko postalo bolj turistično in da bi odprli več turističnih atrakcij. Mislim, da glede godine lahko ne bi nič vse spremenila. Prej bi zgradil športno dvorano.